your photo. Good one, large event. Thank you. Prvi je na Dolenski, ga potrebno proper naj naprej, če ste prišli, da je to prav. Druga dva, pa tam ukladejo što je. 53. Vi se tudi kar vam preključite. Bomo dali po 4 metri. Ja, od tam kaj naprej, zakaj niste prišli, kaj je bilo rečeno? Ja, ne, je dobro rečeno. Ma ne, Florijančič je rekel in nisem se rečeno. Ali se trije komandanti? Se vidi. Daj naj naredimo. Ne, 28, da smo že trije prišli. Da to podelim, da sem bolj prej. Sam tlevo ste preprščati, boste spustili, boste da ga znam. Toliko prostora, kot da gor prišli. Tenimo podobni metr. Zdaj, ikve. Če bo treba, bomo pa na levo, pa en korak nazaj. Milan, prihajamo. Oni gre gore. Ne, ne, to je tam. Da, da. Te pa lese. Bomo mi to kar začeli. Čez dve minute. Ne? Točno. Bi rekel, da smo prej začeli. Ja. Poravnaj se, ker se pač moraš na tem terenu. Točno. Thank you.
Štirim poveljnikom glavnega štaba narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije ter videli postroj spominskega prvega dolenjskega partizanskega odreda. Danes je državni praznik, 27. april, dan upora proti okupatorju, kot ga imenujemo danes, do leta 1991 pa smo ga imenovali Dan OF. Ohranja spomin na ustanovitev Osvobodilne fronte slovenskega naroda, osrednje odporniške organizacije Slovencev v drugi svetovni vojni. Predstavniki komunistov, krščansko-socialističnega delavstva, sokolov in naprednih kulturnikov so Osvobodilno fronto sprva z imenom Protiimperialistična fronta ustanovili 26. aprila 1941, na dan, ko je bil Adolf Hitler v Mariboru in je izrekel tiste grozne besede. Ustanovne skupine, vodilna vloga pa je pripadla komunistom, so sklenile začeti priprave na oborožen odpor. Potalne oblike delovanja OF so bile številne, od raznih napisnih in trosilnih akcij do sabotaž in polvojaških dejanj ter napadov na okupatorjeve postojanke, a za odpor je bila najpomembnejša oborožena organizacija. In poleti leta 1941 so nastale prve partizanske enote. In po vsej Sloveniji se je začel oboroženi odpor, ki je sčasoma prerasel v narodno-osvobodilni boj. Živo pričevanje bojev, miselnosti, življenja, tudi sanj, pa lahko vidimo prav tukaj, na bazi 20, kjer je bilo od aprila leta 1943 do decembra 1944 bivališče političnega vodstva slovenskega narodno-osvobodilnega gibanja in je edini na tako skriven način zgrajen in ohranjen sedež vodstva, kakega odporniškega gibanja v Evropi, ter pomemben spomenik slovenske državnosti. Zaradi izjemnih varnostnih in konspirativnih ukrepov baze 20 ni bila nikoli odkrita in v celoti ohranjena, je zavarovana kot spomenik državnega pomena. In občina Dolenjske Toplice s ponosom skrbi za ta spomenik. Prosim, če nas pozdravi župan občine Dolenjske Toplice, Jože Muhič. Tovarišice in tovariši, dame in gospodje, lepo pozdravljeni v občini Dolenjske Toplice. Stojimo na kraju, ki ga imenujemo ali pa čutimo kot svet kraj. Zakaj?
na teh tleh v neposredni bližini, nekaj par sto metrov ali pa par kilometrov, so se v drugi svetovni vojni dogajale usodne, zelo pomembne zgodbe, ki so veliko pripomogle k temu, da danes živimo v svobodni, miroljubni Sloveniji. Streljajo tukaj je bila ustanovljena leta 1942 prva partizanska bolnišnica, daleč hrib, malo čez je bila velika, zelo pomembna bolnišnica Jelendol, 2 km v to smer, tudi bolnišnica Zgornji Hrastnik, na Krguljnem hribu je bilo vojaško vodstvo, na Sokolskem hribu, ki je tukaj gor, pa politično vodstvo narodno-svobodilnega boja. Od tukaj so potekale neposredne radijske zveze z Moskvo, torej to je bil stik z vzhodnimi zavezniki, s Kairom, to je bil stik z zahodnimi zavezniki in tudi z Beogradom, to pa je bil jasno stik z takratno verzijo jugoslovanske armade. Ti spomeniki so danes vzdrževani, kolikor jih lahko. Občina Dolenjske Toplice se resnično trudi in si prizadeva k temu, da bi ostali neomadeževani. Imamo nekaj društev, tako društvo za vzdrževanje partizanskih grobišč, ki zgledno zelo dobro skrbi za partizanska grobišča, ki jih je tudi nekaj v okolici. Naša zveza borcev tudi skrbi po svojih močeh za te spomenike. In apeliramo, prosimo državo, preko kateregakoli ministrstva že, naj ne oskruni teh svetih tal s tem, da bi pozabila na finančne dotacije in drugo strokovno pomoč pri vzdrževanju. Želim vam lep današnji dan, čestitam ob dnevu upora proti okupatorju in ob prvem maju prazniku dela in tudi sicer vam želim vse dobro. Lepo pozdravljeni. Hvala lepa, županu Muhiču. 27. april je dan, s katerim slovenska država izraža spoštovanje tistemu slovenstvu, ki je v letih druge svetovne vojne prepoznalo znamenje časa in razumelo, katere temeljne vrednote demokratične družbe in etiko, ki temelji na spoštovanju dostojanstva vsakega človeka, je treba nesebično, brez misli na nacionalne in ideološke agonizme braniti, ker so bile ogrožene v njihovem bistvu. In se je zato z narodno-osvobodilnim bojem in partizanskim bojem pridružilo veliki protinacistični in protifašistični koaliciji demokratičnih zaveznikov, katere enakopraven člen je postalo. In baza 20 je pomnik boja in žrtev za svobodo demokratičnega slovenstva. Zanamcem naj govori o branilcih naše človeške in nacionalne svobode, ki je z vsemi dejstvi osnova današnje svobode. Narod se potrjuje svojo življenjsko zmogljivostjo, sposobnostjo premišljati o svetu zase in skupaj z drugimi za vse. Sposobnostjo prestopiti iz zamejenosti ozkega domačistva v odprt, povezan in soodvisen svet. V vseh obdobjih, ko je bilo tako, je bil maloštevilni slovenski narod velik, ker ni bil zamudnik zgodovine. Samozavestna in odločna politična misel ter dejanja, s katerimi so se ukvarjali na bazi 20, so bila tista dejstva, ki so partizane vključila v urejanje vprašanj širšega človeškega prostora in umestila takratni boj v središče evropskega in svetovnega dogajanja. In zelo smo veseli, da je z nami danes naš slavnostni govornik, tržaški zgodovinar Jože Pirjevec. Zgodovinar, ki pravi, da je prava zgodovina tista, ki se piše sama, pa naj si bo o Titu ali vlogi Rusije v svetu. Zgodovinar, ki jugoslovansko zgodovino preučuje že več kot 40 let in to prek ameriških, angleških, ruskih, nemških in jugoslovanskih arhivov. Zgodovinar, ki ima katoliško podstat, a je Osvobodilno fronto sprejel za svoj spiritus agens. Prosim, akademik dr. Jože Pirjevec. Spoštovane tovarišice in tovariši, zbrali smo se v Kočevskem logu na bazi 20, da poslavimo 75-letnico ustanovitve Osvobodilne fronte, Dolenjskega partizanskega bataljona,
in obnovo spomenikov poveljnikov glavnega štaba Narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije. Kraj, kjer smo, ima za naš narod velik simbolni pomen. Vrnimo se z mislijo v leto 1941, da bomo razumeli, zakaj. Po kratki aprilski vojni, ko je bila kraljevina Jugoslavija napadena z vseh strani od Nemcev, Italijanov, Mađarov in Bolgarov in že po 10 dneh prisiljena v kapitulacijo, se je zdelo, da ima slovenski narod skromne možnosti preživetja. V strankah meščanskega tabora je tlelo upanje, da bo mogoče Hitlerja prepričati, naj Dravski banovini, ki je zaobjemala večino s Slovenci naseljenega ozemlja znotraj Jugoslavije, zagotovi status vazalne državice, kot je bila Slovaška, ali naj jo kot avtonomno enoto pridruži tako imenovani neodvisni državi Hrvatski. V trenutku, ko je bil Tretji rajh že od septembra 1939 v ofenzivi in je obvladoval vso zahodno in srednjo Evropo, so zgledali ti načrti najbolj obetavni. Seveda so bili to računi brez krčmarja, kajti Führer je imel z Dravsko banovino vse drugačne namene. Ko sta se zmenila njegov zunanji minister von Ribbentrop in italijanski zunanji minister Galeazzo Ciano na sestanku na Dunaju, je prišlo do njenega razkosanja na tri dele. Štajerska in Gorenjska sta pripadli Nemčiji, Prekmurje Mađarski, Ljubljana z Notranjsko in Dolenjsko pa Italije. Nemci so prišli v zasedene dežele kot v svojo domovino, ki je bilo treba vrniti izvirni značaj z iztrebljenem ali asimilacijo Slovencev, prav tako Mađari. Italijani, ki so že od leta 1918 gospodarili na Primorskem, so se sicer počutili v ljubljanski pokrajini kot tujci, kar pa še ne pomeni, da bi tudi oni ne bili prepričani o svoji pravici do plena. Tako so bili prepričani, da so ljubljansko pokrajino že maja 1941 priključili k svojemu kraljestvu, ne da bi se menili za mednarodni zakon, ki je prepovedoval v vojnem času takšno aneksijo. V tej situaciji so slovenske politične elite z ljubljanskim škofom Gregorjem Rožmanom na čelu še zožile svoje načrte. Ker se je izjalovila iluzija nemškega protektorata, so stavile na italijanskega v upanju, da bo mogoče ohraniti pri življenju vsaj tisti skromni preostanek slovenskega naroda, ki je naseljeval ljubljansko pokrajino. Kako so si te elite lahko obetale spomladi leta 1941, da bi se v primeru zmage osi dobro pisalo ostankov našega naroda, je vprašanje, na katerega ne najdem odgovora. Na srečo se je pojavila v tej obupni situaciji med najtežjimi v okupirani Evropi nova elita, sestavljena večinoma iz mladih ljudi, ki so vzeli stvari v svoje roke in se odločili za upor. Šlo je za nadvse drzno dejanje. Če pomislimo na razmerje sil, na eni strani mogočni Tretji rajh z vsem svojim vojaškim in intelektualnim potencialom ter svojimi številnimi zavezniki, začenši z Italijo. Na drugi strani peščica patriotov
različnih ideoloških nazorov. Komunisti, krščanski socialisti, liberalci. Združeni samo v prepričanju, da se je treba zoprstaviti sovražnim tujcem, glasnikom pogleda na svet, ki je s svojim naukom o rasni prevladi izbranih nacij nad manj vrednimi, med katerimi so bili tudi Slovani, nasprotoval samim temeljem evropske civilizacije. Nasprotoval je krščanski ideji bratstva, liberalni ideji svobode, socialistični ideji enakosti. V imenu teh vrednot, ki so jih oplemenitili še z idealom zedinjene Slovenije, upete kot avtonomen subjekt v družino evropskih narodov, so ti mladi dali zagon osvobodilnemu gibanju, v katerega se je vključil najbolj izobražen, razgledan, narodnostno zaveden del Slovencev. Baza 20, ta zaselek kolib v kočevskih gozdovih, je postala eden od redkih žarišč svobode v zasužnjeni kontinentalni Evropi. Ne samo to. Bila je prestolnica slovenskega uma in poguma, kakršne v svoji zgodovini še nismo imeli. Ko poudarjam pomen Osvobodilne fronte in njenega motorja Komunistične partije Slovenije, nisem pripravljen spregledati napak, slabih ali krivičnih odločitev, celo zločinskih dejanj, ki so bili storjeni med vojno in po njej in so prizadeli, na žalost, tudi nedolžne ali nevedne. To pa še ne pomeni, da bi bil pripravljen zanikati zaradi njih veličino in pomen našega odpora, ki je rastel iz težnje množic do svobode in pravičnejše družbene ureditve. Brez te kolektivne volje, ki je dajala partizanskemu boju metivo, brez žrtvovanja tisoč in tisoč mladih in starih, mož in žena, bi slovenski narod ne izšel iz strašnega ognja druge svetovne vojne kot zmagovalec, bi ne postavil temelje svoje državnosti, bi ne zakoličil meja, ki jih imamo, bi skratka ne stopil v zgodovino kot osebek, ki mu pred drugimi narodi, starodavnimi in slavnimi narodi Evrope, ni treba kloniti glave. Izhajajoč iz tega prepričanja, sem mnenja, da so na stran poti tisti, ki skušajo danes zanikati in omadeževati dediščino narodnostno-vodilnega boja in celo opravičujejo, da ne rečem poveličujejo, hlapčevsko sodelovanje z okupatorjem. V svojem sovraštvu do enopartijskega režima, ki se je uveljavil po vojni in je stvar preteklosti, pozabljajo na epsko dimenzijo našega upora in njegov prispevek v boju proti hitlerjanske koalicije, brez katerega bi ne bilo sodobne Evrope. Gre za retrogradno miselnost, ki sodobni slovenski družbi ne more dati nič konstruktivnega. Saj se odpoveduje dediščini, na kateri sloni naša država. To pomeni, da se je treba taki miselnosti upreti, če nočemo zapraviti rezultatov, ki smo si jih pridobili, zahvaljujoč se Osvobodilni fronti in vsem tistim, ki so z njo sodelovali. Mislim, da ne pretiravam, če rečem, da Slovenija nima bodočnosti,
če ne gradi na vrednotah, ki so bile izpovedane pred 75 leti v Vidmarjevi vili v Ljubljani in so bile kasneje udejanjene v divini Kočevskega roka. Zato mora Osvobodilna fronta živeti v naši zavesti danes in jutri. Hvala. Hvala lepa Jožetu Pirjevcu. Vidim, da so vam besede segle do srca. Govor bo odmeval zagotovo. Kot že rečeno, na začetku so na slovensko himno pozdravili pevke in pevci Mešanega pevskega zbora Samospev iz Črnomlja, ki ga vodi zborovodkinja Ani Jankovič Šober. V zboru že 23 let prepeva 20-25 pevcev, ki obogatijo marsikatero prireditev črnomalske občine in izven nje. Zelo pa so ponosni na koncert pred 3 leti, ko so obeležili 20 let delovanja, ter tudi na srebrno plaketo Zveze združenj borcev NOB Slovenije za predano in uspešno utrjevanje zgodovinske resnice, vrednot in dosežkov slovenskega naroda v NOB. Z veseljem in ponosom pojajo tudi partizanske pesmi in za nas so pripravili še Počiva jezero v tihoti ter Padel je, padel. Mešani pevski zbor Samospev in zborovodkinja Ani Jankovič Šober. Yeah.
mamica čaka, kdaj mimo okna sin tri koraka. Čaka in čaka, sinka padni, stati ne more, mrtev leži. Čaka in čaka, sinka padni, stati ne more, samo spev, še vas bomo pobarali, da nam popestrite današnji praznik. Književnost nastaja zaradi različnih vzgibov. Eden je tudi ta, da krepi duha in vliva upanje. Drugi je ta, da se zapisujejo dogodki. Tretji, da se zapisujejo čustva, misli, razmišljanja. Ko je hudo, je vsaka beseda dobrodošla. Vsaka misel o boljšem jutri pade na lačno srce. Tudi med letoma 1941 in 1945 so veliko ustvarjali, pisali pesmi, kratke zgodbe, črtice. Z Matejem Borom smo previharili viharje, s Karlom Destovnikom Kajuhom doživeli partizanovo slovo, z Otonom Župančičem iskali zimzelena pod snegom. Nedaleč od tuje Jakac slikal svoje tovariše, v eni izmed 26 barak na bazi 20 so tiskali časopise. In pesnica Klaudija Kotar nas bo s partizansko poezijo popeljala v tiste čase. Bratje, le k soncu svobodi. Bratje, le k luči na plan. Noč je bolestna za nami, pred nami svobode je dan. Zbori brezpravnih milijonov vstajajo že z noči, da v teše hrepenenje že trgajo svoje vezi. Strnimo okove tiranov, prosto izberimo pot, dvignimo našo zastavo visoko nad delavski rod. Bratje, podajmo si roke. Bratje, prezirajmo smrt. Sveta poslednja je borba. Naprej. Naš sovrak naj bo strt. Sever in jug se budita, drami se vzhod in zahod, vstani, o ljudstvo slovensko, ter plani v poslednji pohod. Mostovi. Iz src rastov srca mostovi. Mostovi rasto železo betonski, mostovi, mostovi grajeni strastjo, grajeni trdno. Beton je napravljen s krvjo, cement iz zdrobljenih kosti, traverze so trupla mrtvih ljudi. Mostovi rasto in ni dinamita, ki bi jih mogel razbiti, ni mine in ni ga letala, ki bi moglo bi v zrak jih spustiti. Mostovi rasto iz vseh človeških src, se pno v vsa srca. Mostovi rasto trdno in strastjo, noč za nočjo. Mostovi, ki z njih bodo naši krvniki zmetani, mostovi v svetovja, ljubezni speljani. Hvala lepa. A pesniki, mladi, najmlajši in malo starejši so dejavni in polnih novih rim tudi danes. Likovniki vse skozi svoje dojemanje in videnje sveta nosijo v sebi in na koncu tudi prelijajo na platna ali na papir. In prav je, da jih še tudi morda niti približno ne vedo več, kaj to NOB, kje je baza 20, kakšne ideale so iskali in si postavljali med letoma 41 in 45, vprašamo, kaj si mislijo o tovarištvu v najbolj plemenitem pomenu besede, da jim preprosto damo možnost, da razmišljajo o tem, da nikoli več nihče ne bo doživel vojne morije in tega, da mu nekdo vzame dom. In ker na mladih svet stoji, smo vabilo za sodelovanje na natečajih, tako literarnem kot likovnem, poslali na šole,
naslovili smo ga tudi na splošno javnost. Združenje borcev za vrednote NOB Novo mesto je namreč o 75-letnici Osvobodilne fronte torej želelo preveriti, kako vrednote OF in narodno-osvobodilnega boja živijo danes. Vodja projekta je bila profesorica slovenskega jezika Jožica Jožef Beg, ki jo vabim, da se mi pridruži in pove, kakšen je bil odziv na natečaja, s čim se je soočala komisija in tudi, da seveda razglasi rezultate. Hvala lepa, tovaršice in tovariši, spoštovani gostje, najmlajši, udeleženci na natečaju, vse skupaj lepo pozdravljen tudi v mojem imenu. Preden bi spregovorila o natečaju Združenja borcev za vrednote NOB Novo mesto, naj na kratko pojasnim nekaj dejstev o kulturi med NOB. Spoštovanje do slovenske kulture se med narodno-osvobodilnim bojem kaže na vseh področjih. Venceslav Winkler je to izrazil s besedami: dajte ljudstvo knjigo v roke in bo našlo pravo pot. Zato je tujcev strah pred našo knjigo, zato jih zbira v grmade in jih sežiga. Partizan s puško in knjigo, podoba današnjega slovenskega človeka. Želimo, da bi ta podoba ostala tudi podoba današnjega slovenskega človeka v letu 2016 in kasneje. Nikoli v zgodovini Slovencev ni pisalo in pelo toliko ljudi kot v času narodno-osvobodilnega boja. Veliko besedil je ostalo tipko v pisu, hranjih avtori oziroma njihovi sorodniki, ali pa so našli prostor v različnih muzejih po Sloveniji. Naj to podkrepim z nekaj številkami. Leta 1944, ko je osvobodilni tisk doživel največji razmah, je izhajalo 265 periodičnih glasil. Od tega 193 vojaških in to v vseh slovenskih pokrajinah. V času od decembra 1943 do julija 1944 je redno izhajalo 169 različnih vojaških listov, od tega 2 dnevnika in 6 tednikov. Vsega je vsak mesec izšlo okoli 340 časopisov, vsak mesec je za objavo po en članek ali pesem napisalo okoli 4000 borcev in oficirjev. Pisali so izkušeni umetniki, pesniki, pisatelji, pa tudi čisto preprosti ljudje. In ko sem pred leti raziskovala partizanski tisk, se me je posebej dotaknila pesem avtorice, ki jo podpisala partizanka Živa. Takole je zapisala: ni za manj. Spominjam se, ko pravil je nekdo, da starček sivi hruške je sadil. Pa vprašal ga mladenič je tako: ej, očka, ali od teh boš ktero užil? Nasmehne starček se, odgovori: ne, dečko moj, očakal jaz ne bom ne ene od teh hrušk, da dozori, a ti jih boš in tvoj bodoči dom. Krvavi dobi leta mi tako brez smeha, proč od dragih mi ljudi. Le z delom krepkim, borbenim srčno premoščam vse težave naših dni. Od hruške, ki vsadili smo jo mi, moj sinko, hčerka jedla bosta sad, na njivi tej, ki znoj jo naš gnoji, bo sklila izpolnito naših nad. Večina osvobodilnega tiska hrani arhiv Slovenije, ki se otepa s finančnimi težavami. Zato zbirka še ni v celoti digitalizirana. Črke bledijo, ne smemo pa dopustiti, da bi zbledel spomin na herojske čase slovenskega naroda. Tudi zato smo se odločili, da v Združenju Zveze borcev za vrednote NOB Novo mesto razpišemo literarni in likovni natečaj, ki bo spodbudil razmislek o vrednotah, za katere so se borili borci in borke, aktivistke in aktivisti Osvobodilne fronte in vsi, ki so na kakršenkoli način sodelovali v boju proti okupatorju.
Udeleženci natečaja so sodelovali v štirih starostnih kategorijah. Prvo kategorijo so bili uvrščeni otroci stari do 12 let, v drugo mladina med 13. in 18. letom, v tretjo kategorijo ravno tako mladina od 19. do 29. leta, v četrto kategorijo pa odrasli starejši od 30 let. Na naš naslov so prišli prispevki literarni in likovni za tri kategorije. Žal nismo dobili nobenega, ki bi spadal v tretjo kategorijo od 19. do 29. leta. Najprej bom razglasila nagrajence likovnega natečaja, na katerem je sodelovalo 46 avtorjev, in sicer 43 v kategoriji do 13 let in 3 v kategoriji odraslih nad 30 let. Komisijo, ki je izbrala nagrajence, so sestavljali Nataša Mirtič, Janko Orač in Branko Šuster. Prosim tovarišico Tilko Bogovič, članico predsedstva Združenja Zveze borcev za vrednote NOB Slovenije in tovariša Jožeta Florjančiča, predsednika Združenja Zveze borcev za vrednote NOB Novo mesto, da podelita priznanja in nagrade naslednjim nagrajencem. Vabim, da se nam pridruži najprej Nina Pečnik, ki je avtorica risbe Prišla je svoboda, stara 10 let. Na likovnem natečaju sodelovala in je nagrajena tudi Ajda Pečnik, sliko Partizan. Urša Zupančič iz osnovne šole Žužemberk je naslikala grozote vojne. Urša Zupančič je stara 12 let. Mentorica Maja Mlakar. Bomo kar naprej. Polona Meglen, ravno tako iz osnovne šole Žužemberk, pod mentorstvom Maje Mlakar, je narisala Mirno življenje v miru. Med nagrajenci je Dorijan Kastelec iz podružnične šole Podgrad, ki je pod mentorstvom Tilke Kaplan narisal risbo na juriš. Štefanija Meglič, ravno tako iz podružnične šole Podgrad, z ilustracijo Na oknu glej obrazek Bled. Domen Gazvodan, podružnična šola Podgrad, naša vojska. Iz iste šole prihaja Žan Brudar, ki je ilustriral pesem Na juriš pod mentorstvom Tilke Kaplan. In Pija Gazvodan je ilustrirala pesem Ob tabornem ognju. Posebno nagrado si zasluži tudi petletna Isa Župevec, ki je narisala risbo Partizan proti tanku. Čestitam vsem najmlajšim nagrajencem. Zdaj pa vabim še nagrajena udeleženca v četrti kategoriji,
To sta Duško Bojanc. Aha, počakajte, počakajte. Pa se vi malo odmaknete da lako mi je polje. Hvala lepa. Torej, nagrajenec literarnega natečaja za četrto kategorijo je Duško Bojanc, ki je avtor slike Na platnu svoboda prihaja. Ja, sem rekel, ja, Bojanc, ja. Naslednji nagrajenec je Ivan Petančič, Ičo, ki je nagrajen za risbo Osvobodilna fronta. Čestitam tudi nagrajencema v četrti kategoriji in se zahvaljujem. Ter prehajam na literarni natečaj. Udeleženci literarnega natečaja so pisali na temo Kaj mi pomeni 27. april, dan upora proti okupatorju. Izbirali so lahko tudi med temami Nikoli več vojne, Kakšna naj bo moja domovina, Slovenija moja domovina, Moj zornik, moja zornica in Junaki našega časa. Natečaja se je udeležilo 19 avtorjev v drugi kategoriji, se pravi med 13. in 18. letom ter 13. v četrti. Komisijo, ki je izbirala nagrajence, so sestavljale profesorice slovenščine Meta Uhan, Irena Šega in Sanja Kostanšek. Ker so bili prispevki precej enakovredni po kakovosti, se je komisija odločila, da so nagrade enakovredne. Niko Rauh iz osnovne šole Stari trg ob Kolpi, ki je pod mentorstvom Marije Wolf napisala pesem Nikoli več vojn. Prosim nagrajenko, da prebere svojo pesem. Nikoli več vojn, nikoli več vojn, da sreča in radost. Veselje in smeh, naš otroški smeh, iskrice v očeh, stop vojna. Druga nagrajenka je Kristina Meteš, ki je učitelj razred osnovne šole Vinice. Prosim, da tudi ona prebere pesem. Ko gospod Pirjevec govori, potem njega držiš, ne? Drugač po dvoj plan. Ok. Kaj se snemaš? Gospod Pirjevec, kako gledate? Včeraj je Janez Janša napisal, da se
glede na način praznovanja Osvobodilne fronte, da se je preimenoval v FO, ne? Mislim, ne vem, če ste se znanili z njim. Ne, nisem, ampak se mi zdi pač omalovaževalen odnos do naše zgodovine, ki je v bistvu tako pomembna za naš narod, da si verjetno Janša tega niti ne predstavlja, kajti naše države, našega mesta v Evropi, brez izkušnje, ki smo jo imeli v drugi svetovni vojni, preprosto ne bi bilo. Kako pa razlagate to, v bistvu to, to bi rekel, razdvojenost, vedno bolj, ne, v bistvu na eni strani poudarjanje povojnih dogodkov oziroma medvojnih dogodkov oziroma dva različna pogleda na to zgodovino? Ja, gledajte, očitno gre tukaj za eno politično manipulacijo. Ne smemo pozabiti, da je od druge svetovne vojne oziroma od dogodkov, ki se jih spominjamo danes, minilo 75 let, to pomeni tri generacije. Torej je naš zgodovinski odmik, časovni odmik od tega dogajanja zelo daleč in bi bil čas, da začenjamo nanj gledati trezno in ne skozi čustvena ali politična očala. To pa se nažalost dogaja. So določene stranke in struje, ki skušajo pač izrabiti ta spomin za današnji politični boj, kar je po mojem absolutno zgrešeno. Zdaj, to je škodljivo, mislim, ta razdvojenost je verjetno škodljiva za državo, ne? Vsaj kar se tiče državnih interesov slovenskih, v bistvu. Ja, tisti, ki to počenjajo, pravzaprav nimajo smisla za slovensko državnost. Nažalost je to ena, bi rekel, rak rana slovenskega naroda. Bila je prisotna že v 30-ih letih in očitno med vojno in je zaživela tudi danes, kar me pač skrbi, kajti če ne bomo se zavedali, kakšna dragocenost je naša avtonomna samostojnost, ne bomo prišli daleč. Kaj pa sama Osvobodilna fronta, v bistvu ne, zdaj vloga Kocbeka oziroma vloga ostalih v tej Osvobodilni fronti, ne, precej, recimo Boris Pahor pravi, da so bili v bistvu krščanski socialisti nekako gonilo tega, v bistvu, kako je pravzaprav po vaši študiji, kako vi razlagate? Jaz tega ne bi rekel, da so bili zelo številčni, ja. Mislim pa, da so bili liberalci, pravzaprav sokoli so bili bolj številčni vsaj na začetku v narodnoosvobodilnem boju, tako da po mojem prahu v tem smislu pretirava, so pa bili seveda intelektualno zelo močni, začenši seveda s Kocbekom. Dejstvo je, da se je tukaj vsaj do leta 43 sestavila neka koalicija, ki je bila zelo obetavna. Očitno ni mogla preživeti, zaradi tega, ker ne smemo pozabiti, da naše osvobodilno gibanje ni bilo popolnoma samostojno, temveč vključeno v širšo jugoslovansko gibanje in da je torej tisto, kar se je dogajalo v Bosni in Hercegovini in druge, vplivalo tudi na nas. Ampak to je v bistvu problem zgodovine. To ne vzeme pomena in cene Osvobodilne fronte, ki je za nas še danes življenjskega pomena. Pa mislite, da je možno v bistvu na neki ravni to ponoviti, ne? V bistvu, da se enostavno različne struje v slovenski politiki, da se usedejo in da se dogovorijo vsaj o teh nekih primarnih nacionalnih interesih, tisto zunaj političnih strank. Situacija, kakšna je danes, po mojem, ne dovoljuje kakšnega posebnega optimizma, zaradi tega, ker smo resnično zelo močno razklani in vse pa je tudi odvisno seveda od posameznikov, ki so več ali manj na oblasti. Volje do dialoga med nami ni. In dokaj ni te volje, ne bomo prišli nikamor. Ker to je v bistvu, ob teh kritičnih trenutkih je to zelo pomembno, ne? O kritičnih trenutkih države, nacije, v bistvu, ne? Mislim, ja,
kritičen trenutek ne velja samo za nas, temveč za celo Evropo. Evropo, no, sej tesno. Ta Evropa je v veliki krizi, se je znašla pred izzivom, ki ga nihče ni pričakoval, z temi trumami beguncev. Kako odgovoriti na ta izziv je problem. Jaz se strinjam z predsednikom Obama, ki je rekel, da je gospa Merklova na strani zgodovine. Kako to mislite? Na strani zgodovine v tem smislu, da je njena odločitev tista, ki je perspektivna. Perspektivna? Ja. Tudi ekonomska kriza, evropska, tudi ekonomska kriza 2008, to so taki kritični trenutki, kjer pač zahtevajo neko bi rekel, nacionalni konsens in odgovor, ne, bistvo, ne, na take sodne... Ja, ampak dejstvo je, da so ljudje priplašeni in da se v tem strahu zapirajo v svoj mali vrtiček. Vidimo, kako se je, kaj se dogaja na avstrijskem, ker je po mojem obsojenja ja, zelo, zelo, zelo nevarno in obsojenja vredno. Dejstvo je, da se pojavljajo te tendence tudi pri nas. Bo slovenski narod toliko zrel, da se bo znal temu upreti? Leta 1941 smo to zrelost dokazali. Ali bomo tudi danes, je pa veliko vprašanje. Zdaj, mislim, vi seveda poznate, tudi študirali ste pravzaprav te zgodovinske vire, ne, če se vrnemo še malo nazaj, ne, v bistvu, Vloga komunistov takrat v osvobodilni fronti, kakšna je bila na samem začetku in potem kasneje? Ja, veste, komunisti so bili pravzaprav najmanj številni, ja, ne, ampak so bili pa dobro organizirani, odlično organizirani, ideološko bi rekel, ne samo enotni, ampak tudi celo fanatični, ker so verjeli v svojo resnico in obenem, kar ne smemo pozabiti, so imeli tudi kakšno vojaško izkušnjo, ker številni med njimi so sodelovali v španski državljanski vojni in ti so ustvarili pravzaprav srž partizanskega gibanja, ne samo pri nas, temveč v celotni Jugoslaviji. Tako da so bili brez dvoma zelo pomemben faktor, ampak jasno je, brez podpore širokih ljudskih množic, ki niso bile komunistične, ne bi prišli niti oni daleč. Ne, to je zanimivo, ne? Mislim, precej ljudi je bilo virnih, ki so bili dosti naših posebno kmečkih ljudi je bilo očitno virnih. Potem je bilo tudi eno določeno meščanstvo, ki je bilo liberalno in svobodomiselno usmerjeno. In kot pravim, teh ni bilo malo med partizani, nasprotno. Torej, pozabljamo na njihov delež pri celotni... Je to tudi zasluga te krščanskih socialistov, takrat, da so se priključili oziroma... Kar ni bilo lahko. Iti proti hierarhiji, proti cerkvi. Ne smemo pozabiti, da je papež Pij XI, pozapravo je bil že papež Pij XII, XI je umrl prej, papež Pij XII je okupacijo Italije, Ljubljanske pokrajine, blagoslovil. Vatikan je podpiral to širjenje Italije v naš prostor. In očitno naša cerkev, ki je bila, mislim, tako vezana na tisto, kar so odločali v Vatikanu, se je odločila tako, kako se je. Napačno, seveda. Ampak mislim, da je Roosevelt kasneje vprašal papeža, kaj pa zdaj, nekje 43. leta. Ne? Ja, ja, ne, ne. Papež Pij XII ni bil popolnoma, bi rekel, na nacistični strani, čeprav ene določene simpatije do Nemčije gotovo imel, je pa tudi, ne vem, še prav on, ampak mogoče kakšen od njegovih kardinalov, rekel, kljukasti križ ne more biti simbol križarske vojne proti bolševizmu. To sem pravzaprav še to medvojno dogajanje in povojno, v bistvu, ne, mislim, ki je obremenjeno pač s tem pobojem domobrancev, ne, v bistvu, ne, kako, vi ste rekli, da so bili narejene nekatere napake, tudi zločini, za našem govoru. Ja, če gledamo za našega zornega kota in z današnjo sensibilnostjo, gotovo.
Z druge strani pa se sprašujem, ali bi se bilo mogoče leta 45 po koncu vojne popolnoma odpovedati maševanju. Nihče se mu ni odpovedal. Samo pomislite na bombardiranje Dresdena, ki je bilo maševalno dejanje. Pomislite na atomsko bombo nad Hirošimo. Tisti, ki so bili zajeti v te dogodke, so bili civilisti, so bili otroci, so bile ženske, so bili starci. Tako da mislim, tukaj je šlo gotovo za vojaške zločine. Ki smo jih sprejeli. Zakaj smo jih sprejeli? Zaradi tega, ker razumemo vso tragiko in preko tudi sovraštvo tistega časa. Nekaj takšnega se dogajalo, nažalost, tudi pri nas, čeprav, kot pravim, zdaj, ko gledamo nazaj, pravimo, gotovo se je zgodila krivica. Marsikomu se je zgodila krivica. Zdaj, z te točke gledanje na osvobodilno fronto, ker mnogi zaradi tega potem v bistvu praktično celotno osvobodilno gibanje v bistvu, se kriminalizira. Po mojem je to zgrešeno stališče, zaradi tega, ker je treba misliti na to, kar se je dogajalo med vojno, na voljo našega naroda, da obstane. Da preživi. In če to voljo mi kakorkoli zanikamo ali jo skušamo odvreči, se ji odpovedati, se odpovemo sami sebi, svojemu slovenstvu. In tudi ta zgodovinska, v bistvu ta, bi rekel, ta volja po uporu, ki je že iz kmečkih puntov izvira. Veste, kmečki punti, jaz jih ne bi preveč poudaril zaradi tega, ker so bili, bi rekel, tako ena stihijsko dogajanje, upor, neorganiziran upor preprostih kmečkih ljudi. Tukaj pa ni šlo za neorganizirano dejanje, temveč zelo zavestno. In kdo so bili voditelji tega upora? So bili najboljši slovenski intelektualci, najvidnejši slovenski intelektualci. Skoraj vsa slovenska inteligenca se je vključila v ta upor. Zakaj pa mislite, da zdaj v bistvu ni pa tega intelektualnega potencijala, ki bi pač se postavil nad dnevno politiko, nad te delitve, ne, bistvo, ki so, pač eno je strankarska politika, eno je pa državna politika oziroma državna. Ja, gledajte, še v 80-ih letih se je ta potencial zelo izkazal. Torej, ni zamrl. Je bil prisoten. Zakaj ga danes ni, zakaj ne najdemo možnosti, mislim, enega pametnega razmisleka o tem, kaj hočemo z našo Slovenijo narediti? Jaz resnično ne razumem. Včeraj sem imel sestanek z nekaj somišljeniki in smo o tem razpravljali in bomo skušali, kar moramo nekaj v tem smislu, narediti, ampak očitno, če nimamo podpore, širše ljudske podpore, potem ne bo nič. To se pravi, da ne verjamete, da bi pa bilo možno in intelektualce iz krščanskih krogov oziroma iz liberalnih, v bistvu, ali pa, če hočete, ja, z nekaterih, da bi ta intelektualni potencial civilne družbe izkoristili za to, da bi se nekaj stvari dogovorili. Ja, zaenkrat jaz ne vidim te možnosti. Kot sem vam rekel že prej, prišli smo do tiste točke medsebojne mržnje, ki v bistvu enega pametnega, civiliziranega dialoga ne dovoljuje več. Pa je lahko to usodno za državo, če pride do nekih še bolj kriznih situacij v Evropi? Gotovo, da se nam ne bo dobro pisalo. Mi smo en majhen narod, ki ima perspektivo samo v tem, da zna oblikovati eno družbo, ki bo odprta v svet in ki bo zmožna se vključiti v to gibanje, ki vendar ne obstaja. Jaz recimo sem koliko toliko ohrabren tudi od dejstva, od tega, kar se dogaja v Združenih državah Amerike. Kajti, dobro, imamo eno desnico, ki je strašna, ampak in nespametna.
mislite, konzervativce, ali mislite pri nas, v bistvu, ne? Mislite, ne, jaz govorim v Združenih državah Amerike, ja, ne, republikanci to, ja, pesniškava. Ampak, kljub temu, zmakuje Clintonova, zmakuje Sanders, torej, pomeni, da celo v tisti družbi, kjer je socializem ena psavka, ja. Ne, celo v tisti družbi se nekaj spreminja. Ja, Sanders je isto fenomen. Absolutno. Govorijo demokratični absolutno. Za marsikaterega Amerikanca je komunist, kar je najhujša psovka, kar si jo lahko predstavljate. Torej pomeni, da nekaj se pozitivnega spreminja. Jaz mislim, da so tudi v Evropi te sile prenove, dajmo jih dobiti tudi tukaj po nas v Sloveniji. Niste popolnoma pesimistični glede nekega pesimističnega scenarija tudi za Slovenijo. Ne morem biti, ker je popolnoma proti mojemu bistvu. Dobro, hvala lepa. Znači. Hvala. Koliko smo posnela? Dalma ljudi. Prva četa, ki jo je vodil Jože prijatelj Slobodan, se je podala na Trebelno. Druga četa, katere poveljnik je bil Dušan Švara-Dule, je odšla na Malkovec in napadala grad Klevevš ter vstopila v Škocjan. Tretjo četo je vodil Franc Perković-Čot in je delovala na območju Gorjancev. 31. marca 1942 je četa pri Miklavžu povsem dotolkle italijanski bataljon z več kot 2000 vojaki. Padel je tudi njihov major. Po mesecu dni so iz četa stali bataljoni Dolenjskega odreda, iz bataljonov pa odredi Zapadno-Dolenjski, Krški, Kranjski, združeni v peto grupo odredov. Spoštovani zbrani, ustanovna listina. Na podlagi soglasne želje vseh spominskih čet in skladno s statutom skupnosti 1. Dolenjskega partizanskega bataljona je odbor skupnosti odločil, da se ustanovi spominska enota 1. Dolenjskega partizanskega bataljona, spominski bataljon tvorijo Duletova četa iz Tržišča, Gorjanska četa iz Kostanjice, Novomeška četa iz Novega mesta, Slobodanova četa iz Trebnjega, četa pod svobodnim soncem iz Ljubljane, Reverska četa iz Hrastnika. Spominski bataljon deluje po načelju bojevanja 1. Dolenjskega partizanskega bataljona, početa po neposrednem okolju ustanovitve. Udeležuje se svečanosti krajevnih organizacij in Združen borcev za vrednote NOB ter drugih organizacij prireditev Zveze Združen borcev NOB. Ko celota se udeležuje svečanosti državnega pomena in svečanosti po skupnem dogovoru poveljstva bataljona in poveljnikov čet. Prosim, da poveljnik Milan Kranjc poda raport generalu Vladu Kocemo. General, borci spominskega 1. Bataljona Dolenjskega bataljona so postrojeni v sestavu Duletove, Gorjanske, Slobodanove, čete pod svobodnim soncem in novomeške ter trgovske revirske čete. Reportiral poveljnik bataljona Milan Kranjc. Bataljonu, hrabrost, samo hrabri zmagajo.
Tovariš general, najlepša hvala. Čeprav jo ne bomo uporabljali, tako kot ste jo vi, vam obljubim, da jo bomo nosili časno. Hvala lepa obema. Leta 2007 je Dolenjski muzej v centralnem objektu na vasi 20 uredil stalno razstavo in predavalnico na pobudo generala Lada Kocjana. So bili pred objektom postavljeni doprsniki vseh štirih komandantov Generalnega štaba Narodno-osvobodilne vojske in posebnih odredov Slovenije. Franca Leskoška Luke, Ivana Mačka Matije, Franca Rozmana Staneta in Dušana Petra Tomaža. Na bazi 20 so pred skoraj natanko letom dni, recimo jim ne pridi pravi, podarili vse štiri doprsne ekipe poveljnikov slovenskih partizanske vojske, ter bronaste doprsne ekipe odnesli in za sabo pustili pravo razdejanje in razbite granitne plošče. Vandalizem ni bil ideološki, pač pa pridobitniški, a zato nič manj boleč. Danes bomo novič odkrili spominska obeležja, posvečena komandantom. Vabim generala Lada Kocjana, 7. korpus, akademika Jožeta Pirjevca, kamnoseka Petra Radovana in sekretarko Zveze borcev Novo mesto Tilko Bogovič ter članico novomeške čete, da položijo vence pred obnovljene spomenike, ki so delo kamnoseka Petra Radovana iz Strednjega. Večkrat se sprašujem, ali je spominjanje na slovesnosti, kot je današnje, res oziranje v preteklost. A tako sem prepričana, da so do trenutki razmisleka v našem času
vedno v prihodnosti. Namenjeni so vrednotam, ki smo jih Slovenci branili v vseh svojih osvobodilnih bojih. To so tiste vrednote, na katerih se je rodila tudi ideja evropskega združevanja in ki danes predstavljajo njeno vezno tkivo. Kolikor bolj bomo uveljavljali te vrednote, svobodo, dostojanstvo človeka in naroda, njegovo spoštovanje in enakopravnost, svobodno ustvarjalnost in blaginjo, toliko trdnejša in uspešnejša bo naša prihodnost, prihodnost naših otrok. A treba je jasno ponavljati, kot je moj oče meni, ko smo hodila po bazi 20 pred več desetletji, ko je kot kustos oddelka NOB Dolenjskega muzeja tukaj predaval, takrat še trumam turistov in mladini. Dejstva, da so v drugi svetovni vojni zmagali partizani, nam ne more vzeti nihče. Globoka človeška plemenitost in solidarnost, iz katerih je črpal svojo moč slovenski osvobodilni boj, je bil zato tudi zmagovit. Okupator nas ni želel le pokoriti, pač pa tudi uničiti. Življenje in smrt sta v vojni vitri oblikovala našo narodovo dušo in baza 20 je njena prava podoba, izrisena skozi trde preizkušnje stoletij. In to nam daje s ponosom in z optimističnim, samozavestnim pogledom v prihodnost. Smrt fašizmu. Hvala vsem, ki ste prišli, ki vzeli čas, da nas počastite 75. obletnici ustanovitve OF in vsem nastopajočim članici Živije in predsednici Jožici, Jožem B, Klaudiji Kotar, vsem nastopajočim v Črnomaljskem pevskem zboru. Proporščakom, borcem, uživajte, pred nami smo dež, baza 20 čaka in vse 26 barak. Srečno. Danas sam to trebao. Ostalo malo. Zanimivo. Vse se vedno.
Ja, ja. Znam, neke dolgo cijelnega orožja, samo. Evo, prosim. Ako si neke dolgo cijelnega orožja? Okay, evo, čast je.